boste gnes mene bogali in bogali boste tudi toto strokovno komisijo, kjer je vse maska lepo ocenila. Starši, lepo vas prosim, čuvajte deco, ker se ne da komu kaj zgodilo, ker ne do deca preveč naprej silile, ker se lahko komu kaj zgodi, te pa mu mi krivi, vse veste, kak je. Zavarovano nemamo nič, ker to preveč košta. Zdaj pa vam moramo povedati še vse tiste sponzore, ki so pomagali uresničiti sploh toto gnešjo zadevo. Imamo 138 sponzorov, zato vse ne trebate ploskati, na konci pa boste zaploskali, ker brez jih ne bi bilo nič. Občina Središče ob Dravi, cvetličarna Mojca, ki je aranžirala vsa darila, Jeruzalem Sad, oljarna in mešalnica iz Središče ob Dravi, podjetje Štamberger, ki izdeluje novoletni in pustni program, Jakl Sebastian, SP iz Središče ob Dravi, kabelska televizija Ormož, Agrotems, Fabijan Darinka iz Dorneve, vinogradništvo Ivanka in Dušan Cvetko Mihovci, izletniška kmetija Sonja Ozmec Senešci, izdelovanje kovinskih izdelkov Robert Jakl, SP iz Središče ob Dravi, slaščičarna Rupert, Središče ob Dravi, turistična kmetija Puklevec iz Asavec, Radio Prlek iz Ormoža, gostilna Prostnik iz Ormoža, Diamant Plus podjetje iz Domžal, Pravino Čurin Prapotnik Skoga, Klet Krap Market Tuš poslovna enota Središče ob Dravi, Elektroset Janežič, Vekoslav Zgrab, Nikolaj Govedič iz Središče ob Dravi, frizerski salon Moni, Monika Kocovan, SP iz Središče ob Dravi, Terme Ptuj, Rajko Borko Skoga, podjetje Ahaci iz Središče ob Dravi, Jože Novak iz Središče ob Dravi, prevozništvo Mirko Jurkovič iz Šalovec, Bar Herceg, Anica Trstenjak Zgrab, Autotapetništvo Mlinarič, DOO iz Središče ob Dravi, iz Brcetove ulice, izletniška kmetija Milan Hlebec Skoga, Veros Vinogradi iz Ormoža, Reja Perutnine Darko Kocjan, SP iz Godeninec, P&F Jeruzalem VVS, DD, Pfeiffer in Langen, DOO, Pekarniška cesta 4, TPC hiša, družina Štembergar iz Središče ob Dravi, Mercator, samopostrežba iz Središče ob Dravi, gostilna Črni ribič iz Frankovec, podjetje Podplatnik iz Ormoža, Mlin Stajnko, Gajševci pri Ljutomeru, Mlin Korošec iz Zabovec, Adriatik Slovenika iz Ormoža, komunalno podjetje Ormož, GKG Elektro DOO, Goran Kristofič, gostilna Vinski hram, Vincenc Brenholc, SP iz Jeruzalema, gostilna Tomažič Letonja iz Cvikovec, B-bar, Barbara Jančar iz Središče ob Dravi, Autocenter Ormož, Vanila Cafe X-bar Pelikan iz Središča, Franc Trstenjak, Pumpa iz Središča, Miran Kovač, prevozništvo iz Središča, trgovina Frko, Denis Raušl, SP, ki reši vsako zbrko, Podgorelec Bojan iz Šalovec, kmečka sirarna in predelava mesa Perc Koga, Istok Luskovič, podjetje Botanik iz Ormoža in pa Tokica DOO iz Središče ob Dravi. Hvala vsem tistim, ki ste omogočili izvedbo prireditve, pa vsem tistim, ki ste se spretno izmikali, ker vas dragica Florjanič nije našla. Ampak brez je, predsednice Turističnega društva Središče ob Dravi, ne gre. Zato da vas najlepša beneška maska gnesta toten odri tudi pozdravlja. Naj vam povem, dragica Florjanič ima originalno beneško masko, samo ko je za jo dala, pa vam ne smem povedati. Hvala lepa. Dober dan. Vsem skupaj prav lepo, prijetno dobrodošlico v občini Središče ob Dravi, v opustno obarvenem sončnem središču v imenu Turističnega društva in seveda mojim imenom. Tudi letos vidimo prekrasno množico mask, različnih, raznovrstnih, v katerih sem prepričana, da bomo vsi skupaj uživali. Zato bom res kratka. Vsem skupaj, vsem skupinam želim dober in seveda varen nastop. Kaj pa ne rečem naši častni komisije, dobro, uspešno seveda ocenjevanje, ki vem, da bo kar težko. Še enkrat hvala lepa za obisk in seveda dobrodošli še na kakšni drugi prireditvi, ki jo pripravlja Turistično društvo in tudi druga društva v Središču ob Dravi. Skozi slalomske čeri pa nas bo popeljal kot vedno naš prijatelj in seveda voditelj gospod Peter Kirič. Izvoli. Tu smo se glih ne zmenili, zdaj, ker bi vas jaz vozil čez slalomske čeri, ker te bog me vsi poglajani pa pohrdani. Jaz sem glih za slalome, ni najbolje, tebi zdaj bil na kakšen smučišči, ne pa tu v Središči. Evo, moram pa vam še predstaviti komisijo. Zdaj sem zgubil vse tiste papire, začel bom z vodjo Ormoške enote, muzeja Ptuj Ormož, gospod Nevenko Korpič, potlje gospod iz udruge Gruda Nedelišče, zaboravili sem vaše ime, dajte mi pomognite.
gospod Franjo Soldat iz Dunkovca, je tak? Potem je član komisije tudi član upravnega odbora Štajerske turistične zveze, gospod Franc Polič. Ja, gledajte to na pamet, Gučing, zdaj kaj ne te misli, to moraš biti keko teko šajt na odri, kaj se vse zapuniš. Potlej je tu veliki prijatelj turističnega društva Središče ob Dravi in pa ormoški turistični vodnik, ki nema koga po ormoški vodite, po ormoži vodite, gospod Stanko Ivanuša. In pa predsednik Turistične zveze Slovenije in župan Podčetrtka, pa veliki prijatelj občine Središče ob Dravi in turističnega društva, gospod Peter Misija. Kaj ne te vi misli, ker smo mi tak brezvezni tu, mi smo mednarodno obarvana, fašenski karneval je mednarodne in vsi vi ste gnez toti del en lepi, kak bi rekel človek, en lepi del karnevalskega, fašenskega vzdušja v Središču ob Dravi, vreme so nam gospod župnik naprosili, se je zato Dragica trikrat okoli cerkve po kolenih hodila včeraj večer, kdaj tako še želeš. Samo vedete, to se je Bog in Bog me splačalo. Zdaj pa je tak, mi zdaj moramo začeti, ker je uradno tudi cesta zaprta. To veste, ne? Cesta zaprta, mednarodno strokovno komisijo imamo, vi boste lepo vse nastopajočim fejs ploskali. Tudi zato, ker so se potrudili, ker Bog in Bog me v totih resnih cajtih se ni fajn iti fašenka, vam povem. Ampak v Središču ob Dravi in to še vedno uspe, stalno je to gratalo, pa tudi tokrat bo. Kak prvi prihajajo tako stalno pleh muzika iz Središča ob Dravi, ki so gnez potujoča disko pleh muzika. Med vas prihajajo tudi s plesom. Lani so nastopili kak središke mažoretke, letos pa so se malo zmislili starih cajtov. Disko je v Središču še stalno živ in tu so samo kak potujoča disko pleh muzika. Pred vami se predstavljajo mladi žrebci potujočega diska na prosten oziroma središke pleh muzike. Skoro vsi so zameti, tako se za dodatne informacije ali pa za rezervacije lahko na konci zglasite pri njihovem kapelniki Radi Mundi. Pri Sokolani, tam do se potlej potalali na pore, zjutraj jutro pote jih vsi poznali. Evo jih, to so naš potujoči disko, pleh muzika iz Središča ob Dravi, ki stalno začne naš karneval, fašenski karneval v Središču ob Dravi. Lepo se držite, fej se smejte, tisti, ki imate lepo zobe porihtane, keri pa ne pa se držite roko pred vrsta. Lahko malo bolje ploskate, se oni imajo glasne inštrumente, pogledajte, kakšne so to bas flige horne vejke. Pogledajte tote izbrane korake. Ne je to samo tak, 14 dni so vežbali, po 4 ure na dan. Pred so zelje jeli, zato tako na malo stopljajo, ker ne bi komu vyšlo. Ste videli, kaj vse v Središču premorajo, kakšne plesalce? To pogledajte zdaj, izbrani gibi. Lahko vi tudi malo ploskate, ne držite se tako ali kot če bi bili. O to vidim še. Zdaj so začeli slačiti, pa ste zdaj ženske, zdaj se vi pripravite. Dajmo jim veliki aplavz za potujočo disko pleh muziko iz Središča ob Dravi. Vam povem, kaj ovim od zaja lejže igrati, kako to tu plesati. Bog je Bog me tote dečke bi lahko v kabare poslali, kak plešejo.
bi v kakšnem nočnem klubu v središču ob Dravi lahko imeli veliko obiska. Bravo, evo in velik aplavz za potujočo disko pleh muziko Središke godbena pikala. Bravo, dečki, odlično ste odplesali. Jaz vam povem, če bi se vi še malo slekli dol, ker ženske do zjutra naj bi šle domov. Tak, zdaj pleh muzika otvarja in puca naprej, oni so tako čistilni ste, vete, oni rušijo vse naprej, ki naredijo plat za vse ostale. Potujoča disko pleh muzika, prva skupina gnešega fašovskega karnevala. Mater, kak si je bobnarka spucala šolje, pogledajte, kak se ji svetijo. Zdaj pa že prihaja druga skupina, to so Beli zobki iz vrtca Navihanček iz središča ob Dravi. Tak so napisali v svojo predstavitev. Smo beli zobki iz najmlajše skupine vrtca Navihanček. Pridno skrbimo za naše zobke, da v njih ne pride kakšen škrat. Zato se jih čistimo vsako jutro, vsak večer in pojedi vsakokrat. Naši zobki se v soncu najlepše bleščijo, zato skupaj s kurenti želijo pregnati dolgo in mrzlo zimo. Evo, najmlajši beli zobki iz vrtca središča ob Dravi. En veliki aplavz za vrtec Navihanček. Babica in dedek se mi smili tam, ker vsak večer pred spanjem ven zobke vzametam. In vsakokrat ju vprašam, zakaj počneta to, odgovor pa zapojeta mi pesmico. Kaj je sječerniška, šteko zgrabi ga zadat, čiha čoha gori vnaj, dajma ustih rock'n'roll. Kaj je sječerniška, šteko zgrabi ga zadat, sem trtja in naokol, da preprečiš zobobol. Počasi zarazumem, očkaj mamica. Ajde, zaploskimo v drugi skupini Belim zobkom iz vrtca Navihanček središče ob Dravi. Ste videli, kak so snežno beli zobeki? Pa mamike, kak se rade smejijo, pogledajte. Kak jim gre na smeh, kaj jim tudi ne da. Naša tretja skupina pa so dimnikarji iz vrtca Navihanček središče ob Dravi. Pogledajte, kakšen veliki rol imajo. Totega so baje zidali 14 dni, pa so ga z vaservagami dvakrat mogli ravnati, ker se nije podarijo. Tak so si napisali, ker je letošnja zima dolga, mrzla in ledena, imamo dimnikarji polne roke dela. A smo delo za danes odložili in raje k vam v središče ob Dravi zavili, saj smo slišali, da čakate na nas. Ker se iz dimnikov močno kadi, nam to povzroča veliko skrbi. Zato smo se tako odločili, da vam bomo srečo in veselje danes v središču na Fašenki podarili. Evo, to je njihova predstavitev. Vesela maškara, tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara, tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara, tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. Skači, pleši, vriskaj na ves glas, za maškaro je pust najlepši čas. Pustna šema skače in nori, se pustni krohov glasno veseli. Tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara, tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara, tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara, tra-la-la, tra-la-la, je vesela maškara. Maska pustne šeme nam pove, kaj v resnici si želi srce. Biti dober, srečen in vesel, vsak najraje bi v svetu. Evo, to so Lunice, skupina Lunice, vrtca Navihanček. Zdaj vam še moram nekaj razkriti. Ne? Kaj mislite, zake je notri vzgojitelj v toten roli? Ja, malo si pogledajte vzgojiteljce, težko bi kjer v rol porinili. Evo, četrta skupina pa so skupina Gobica iz vrtca Središče ob Dravi.
Ja, vi se režite, samo težko bi bilo takšne role zazidati, te bi ga mogli bog in obog s hijapom voziti tu pa tam po središči. Evo skupina gobice številka 4 so glih tak iz vrca na Vihanček. V gozdu rastejo gobe, z njimi ves gozd je posejan. Gobe vseh vrst, vseh bar in vonjav in vseh okusov, prave in strupene. Gobe so slastna domača jed in posebnost specialitet. Skači, pleši, vriskaj na ves glas. Za maškaro je pust najlepši čas. Pustna šima skače in nori. Lepe so tudi globaje središča, ne? Zelo lepe. Samo če bi se jih najeli, keko je rdeče farbe, bog in obog bi nam bilo zjutraj jako slabo. Zdaj pa pride že naslednja ekipa. To so deca iz vrca na Vihanček v središču Dravi, skupina Faraoni. Tak so napisali. Radovedne bučke smo raziskovale, ter se tako na pot v svet podale. Smo kar v Egipt zavili in se s faraoni spoprijateljili. Še kar sami smo si lepo obleko iz jute naredili, verižico nadeli, na koncu pa še na glavni okras, saj to naš je glavni as. Piramido smo seboj kar v središče pripeljali, da bi se pred vami malo pobahali. Zato zdaj občudujte nas vsi, saj tako zapusta smo se mi, faraone, šli. Vrtec na Vihanček in faraoni iz središča ob Dravi. Zdaj, kaj rečete, od obiskovalcev lahko poleg plešete. To je takšna muzika, ki se še kaj čas digne. Za naše faraone iz vrca na Vihanček središče ob Dravi. Oni so se potujočo piramido poleg pripeljali, kot lahko potli večer, ker je domagali vi kar spali. Jaz upam, komisija, ki vi to vse gledite, gospod Peter Misija, vi kak predsednik turistične zveze, bog in obog me morate dobro vujuha našpičiti, pa oke tudi. Samo keko jaz vidim, vi bolj po deklinah tu gledite, kak po tih malih maskah. Ja, vse je prav, je tak. Smo svi na broju, gospod soldat, vi ste videli? Kje pa imate vi papire? A, imate papire, jaz sem mislil, ker boste vi samo tak dali oceno potli na konci. Evo, zdaj pa so že naši slončki pri nas. Številka 6, slončki iz vrca na Vihanček v središču ob Dravi. Tak so napisali. Je 19 korenjakov v naš vrtec prišlo. Zdaj slončke na steni gledamo. Ta zapis otroka iz skupine 5 pozdravlja vsaki dan stene. Ker so sloni živali zelo izraženim socialnim čutom in močnimi družinskimi vezmi, ter tudi najprijaznejše živali, so nam še posebej všeč. Zato smo si v vrtcu kar sami s pomočjo vzgojiteljic izdelali kostume. Nastali so pisani slončki, ki vas danes razveseljujejo s svojim prihodom in obiskom središča. Pogledajte, kak so lepe doji sloni, pa kakve lepe rilce imajo. Veste, kako oni lahko pihnejo 100 rilcem daleč? Naš slon ima resen problem, nos ima zamašen. Lahko zaposkate malo. Dihat ne more in se jezi, da on še komaj živi.
bi iz kadra šli. Zdaj vidva dva prometnika v totih pruslikih, tu zelenih. Osmerta skupine take do nastopale pred televizijo, kaj namo potli praznine gledali na Ormoški kabelski. Vete, morajo biti v kadri, drugače so malo samo, tako bi rekli, malo mimo. Ne? Dobro? Ok, potli jih malo predstavljajte, zato sta vija plačena, ne tu. Zdaj pa že prihajajo gosence s Koga. Poglejte, kako so nas napale te gosence s Koga. To so pa prijatelji z vrca na Koge, kaj najte rekli, ker si Kogovčani niso dobri središčani. Tak so si napisali, neko sobotno jutro je na dan pokukala zelena gosenica. Bila je zelo lačna in pogrešala je prijatelje. Odpravila se je na pot, da se poišče hrano. Prilezla je do travnika in zagledala prečudovice cvetlice. Postala je še bolj lačna in ko je hotela veno ugrizniti, je cvetlica spregovorila. Povedala je, da v središču danes nekaj dogaja in da bi šli skupaj pogledat. Rekla je, da bo tam zagotovo nekaj hrane in da se bodo lahko do sitega najedla. To so slišali tudi metulji in drugi prijatelji in prosili, če smejo zraven. Tako so se skupaj odpravili na pot in prelezli ter prileteli vse do središča ob Dravi. Gosenice in prelepi metulji. Si lahko mislite? Zdaj, če ne vidite metuljova krila, te pač si slabo vete vizualizirati določeno stanje. Pomlad je nagajiva, marsikaj pod snegom skriva, tukaj popek, tam žafran, lahko kukovina dan, tudi viške male zive, so si ritke prehladile, veš, kaj sonček ti si kriv, za oblake si se skril. Dajmo in lepe prav vsoti gosticam s Koga pomali metuljo. Iz vrca Miklavž pri Ormožu pa med nas prihajajo zdaj že trole. To so trole, ki so na glasbo in ples nori. Naš svet pomnilnih je zabav postolovčin, narodnih nesreč ter raznih potega občin. Ker smo dolgi zimi najsmerno razigrani smo že mi, komaj čakamo pomlad, da na toplo sonce zbežimo vsi. Da patrolskih norčij ne bi bilo preveč, seboj smo vzeli svoje starše in vzgojitelje, kateri pazijo, da slučajno ne bi preveč ponoreli. Tako skupaj doplesali smo med vas, da vam pokažemo, da pri nas v vrtcu res je pravi špas. Da nam bi bilo lepo, tako kot se imate vi, vam miklavški troli želijo vsi. Marsikaj pod snegom skriva, tukaj popek, tam žafran, lahko kukovina dan, tudi miške male zive, so si ritke prehladile, veš, kaj sonček ti si kriv, za oblake si se skril. Skriva, tukaj popek, tam žafran, lahko kukovina dan, tudi miške male zive, so si ritke prehladile, veš, kaj sonček ti si kriv, za oblake si se skril. Poglejte, kako so lepi dodi troli iz vrca Miklavž pri Ormožu. Mali pa veliki, kak in to vse gor stoji, poglejte. Marsikere med njimi si želite bi še večer dodati, zdaj. Vse našpičeno, pa vse gor postavljeno. Evo, velike prav za trole iz vrca Miklavž pri Ormožu. Naslednja skupina, ki prihaja že 9. po vrsti, to so cirkuški sloni, ki pridejo med nas iz osnovne šole Stanka Vraza v Ormoži. Med nas prihajajo sloni, ampak nekakšni običajni sloni. Sloni pravi cirkuški slon. Stopi gor na gred, vendar zna igrati še klarnet, skače v zrak. Kot ne zna prav vsak, žoga pleše se vrti, da vam dolg čas ni. Cirkuške slone vodi njihov dreser in sedaj vam bodo pokazali tudi, kaj znajo.
lepoti bi se tudi jaz pustil dresirati. Oni vse delajo po takti, dragi ljudje, to ne gre vsakši slon. Poglejte, kakšni slon izvaja vragolije na eni sami ozki štengi, v naši veliki pomočen slon. Opa, bravo, kot je slovno koordinacijo, odlično. Odlično dreserko pa koordinacijo. Bravo, ena lepa predstava cirkoških slonov, ki so med nas prišli iz osnovne šole Stanka Vraza, v skupini pa so učenci, starši, učitelji osnovne šole Stanka Vraza in njihova dreserka, ki je ravnateljica. Bravo, en veliki aplavz in poklon slonom iz Ormoža. Deseta skupina pa so vrtni palčki prvega razreda osnovne šole Središče ob Dravi. Tak so napisali v svojo predstavitev. Smo marljivi vrtni palčki. Pred učilnico prvega razreda imamo svojo gredico. Naj bo zima ali pomlad, delo vsak opravlja rad. Čez zimo smo radovedno opazovali rastlinice, ki smo jih posajali in posadili v jeseni. Sedaj pa že komaj čakamo, da pride pomlad in bomo zopet poprijeli za delo. Pridni in marljivi smo, radi si prepevamo, obvladamo vsa vrtna opravila, kopljamo, rahljamo, sejemo, sadimo in se pridelka veselimo. Če tudi vas na delu na vrtu veseli, nas pokličite. Rade vam pomagamo, nikdar ne omagamo. Pački smo poglej, hej, hitro nas preštej. Naj bo zima ali pomlad, delo vsak opravlja rad. Naj bo letje, bo jesen, kopljemo nihče ni let. Hej, pački smo poglej, hej, hitro nas preštej. In marljivi smo, radi si prepevamo, tudi hodimo vsak dan, nikdar ni nihče bolan. Hej, pački smo poglej, hej, hitro nas preštej. Vsak dan se potrudimo in marljivo kopljemo, ko je čas za pot domov, stežka zapustimo rov. Palčki smo poglej. Bravo, to so vrtni palčki prvega razreda osnovne šole Središče ob Dravi. Zelo lepi palčki, zelo lepi. Morate priznati, ker so vse skupine zelo lepo porihtane, dovršene in to vse strokovna komisija tudi zelo vidi. Evo, zdaj pa pasko imejte, zdaj pa med nas pridajo jamski ljudje, drugi razred osnovne šole Središče ob Dravi. Na ta norčavi dan prišli smo mi med vas, ker širi se en glas, da lepši ste od nas. A čudni ste zelo, pokriti vsi tako. Poglejte raje nas, kako lepo izgledamo. Mi v naši topli jami zelo srečni smo, ob ognju plešemo in glasno pojemo. Za varnost pa nič nas ne skrbi, ker v sosednji jami ogromen medved spi. Zdaj prosimo lepo za eno muziko. Če hočete še vi, lepo ste vabljeni. Vsi že komaj čakamo, da domov se vrnemo, mogoče pa drugo leto spet med vas pridemo. Jamski ljudje, drugi razred osnovne šole Središče ob Dravi. Bil je muško smat. Gunga, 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 hodil je v jamo spat. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 gundal je in pil. Gunga, gunga,
gunga, bil je muško smat. Gunga, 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 hodil je v jamo spat. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 blundal je in pil. Ni imel interneta, kaj je, to raketa ni imel. Blage ti, zakaj so to Tereze ni imel. Telefona niti, aviona v jami, za soseda je imel medveda. Nič se ni sekiral, če ni maturiral, sploh ni hodil v šolo, res imel je smolo. Gunga, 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 bil je muško smat. Gunga, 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 hodil je v jamo spat. Gunga, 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 ko je bil vesel. Gunga, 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 blundal je in pil. Gunga, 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 gunga. Jamski ljudje lepo so čupavi, ne? To ti bi tudi mogli včasih malo k frizeri iti. Samo me zanima, ki so imeli takšne veke svinjske hamice, kakšne kosti imajo veke. Evo, zdaj pa so med nami že grozdeke, učenci 3. razreda osnovne šole Središče ob Dravi. Smo sadje, ki spada med najstarejše vrste sadja, katerega je začel gojiti človek. V naših krajih smo vam vsem na pretek. Pritegnemo vas z našo pestrostjo barv, okusov in arom. Zaradi tega smo prvak po raznovrstnosti, zdravilnosti, čistilnosti, potem da ustvarjamo neznanski tek in delujemo proti staranju kože. Temnejše sorte grozdja so še bolj zdrave. Naše pridne gospodinje znajo iz nas pripraviti marsikaj, tudi marmelado in sok. Okusite nas in si nas privoščite, kolikor si želite. Bravo, ste vi to čuli? To je bilo vse na pamet z glave, v živo odigrano pa zapeto, nič z playbacka. Tako se navčijo deca v osnovni šoli Središče ob Dravi. Upam, da je komisija to videla in zapisala. Brez playbacka napišite poleg. Zdaj pa pridejo k nas kavbojci, učenci 4. razreda osnovne šole Središče ob Dravi. Napisali so si tak: mi smo razred 4A. Uredimo vse, kar se da. Navihani kavbojci z indijansko opremo smo, ki radi predrvimo in za red poskrbimo. Če rabite nas, lepo kličite in pridemo v vašo središko vas. Dobi vsak dan mal, enkrat eden, drugič drugi, jih dobi po glav. Človek naveza, koga pravzaprav naj tam drži, prav zato se naše geslo zdaj tako glasi. Zdaj vsi kavbojci, vsi indijanci v isto smer. Eni bili, drugi rdeči, reči, valjda sem, da imamo mir, da imamo mir. Zdaj vsi kavbojci, Valjda sem, da imamo mir, da imamo mir.
osnovne šole Središče ob Dravi. Zdaj pa, da njihova učiteljica Breda še laso vrgla. Tu imamo enega nosoroga, poleg Boštjana Kosija. Ne, en srjak stoji tu poleg Boštjana Kosija na drugi strani. Se jim vršte Breda je laso, ki ga zajamete. Te videli, kak še zna laso vršti učiteljica. Evo, zdaj pa že med nas prihajajo Cirkus smeha in zabave, 5. razred osnovne šole Središče ob Dravi. Tak pišejo: dragi središčani, v vaš kraj smo prišli, da vas razveselimo, da pokažemo vam naše vragolije, čarovnije, da preženemo vam slabe misli, da obrazi vaši ne bodo kisli. Z nami se smejte in bodite veseli, če nam boste dali krofe, vas bomo še rajši imeli. Umetniška ocena. Zdaj pa še ne učiteljica naredi tak. To bi hteo videti, Gnes. Bravo, Cirkus smeha in zabave, 5. razred osnovne šole Središče ob Dravi. Odlični ste bili, lepo ste nastopali. Krofe te zihar dobli. Naj vam povem, drage naše obiskovalke pa obiskovalci, ki imamo med nami tudi načelnika občine Nedelišče, gospoda Darka Danija soprogo, poleg našega župana Jurija Borka, tako te vedli, in on je jako lepo fašensko narihtan. Zdaj pa so že z nami otroci celega sveta, 6. razred osnovne šole Središče ob Dravi. Tak nas pozdravljajo. Hello, good day, buenos dias, guten tag, konnichiava, čao, šalom, dobri djen, dober den ili dobar dan. Pozdrav otrokom celega sveta. Prihajamo od tu in tam, govorimo jezik moj in tvoj. Vsi smo si zelo podobni, različni, zelo malo. Ko dobimo se na kupu, pa plešemo in zapojemo, da pravo prijateljstvo je to. Pošiljamo pozdrav vsem otrokom celega sveta. Evo, takšen pozdrav nam prinašajo otroci iz Središča ob Dravi, iz osnovne šole, ki so predstavljali otroke celega sveta, 6. razred osnovne šole Središče ob Dravi z njihovo učiteljico. Zelo lepo nasmejano. Tak je prav, vem, da je včeraj plačo dobila. Zdaj pa pridejo med nas skupina 16 Mehičani, učenci iz 7. razreda osnovne šole Središče ob Dravi. Tak so napisali: mi pripotovali smo iz Mehike, da danes se vam predstavimo, kako mi plešemo. Le pridružite se nam. Buen dia in dober dan. Nihče več ne bo zaspan. Skupaj z nami zaplešite in vse probleme naenkrat rešite. Naš ples si le poglejte in še naprej uživajte.
You better come home, Speedy Gonzales, away from Tannery Road. Stop all of your drinking with that Lucy Lane Pro. Come on home to your adobe and slap some mud on the wall. The roof is leaking like a strainer. There's loads of roaches in the hall. Speedy Gonzales, why don't you come home? Speedy Gonzales, how come you leave me all alone? Hey, Osito, I have to go chopping downtown for my mother. She needs some tortillas and chili peppers. Your dog is gonna have a puppy, and we're running our coat. The enchiladas in the icebox. Evo, tako so se nam predstavili učenci 7. razreda osnovne šole Središče ob Dravi, kak Mehičane. Veste, zakaj so tako na trdo hodili? Zato, ker so v Mehiki navajeni na več peska, tu pa je bolj trda podlaga. Zdaj pa so med nami že učenci 8. razreda poštari iz osnovne šole Središče ob Dravi. Smo poštari 8. razreda osnovne šole Središče ob Dravi z lepimi pozdravi. Čuli smo, da vam v središči poštaro fali, pa smo vam na pomoč priskočili mi. Pisma, reklame, vohčilnice in razglednice vam prinesemo radi. Naš poštar Videk že beži, samo 2-krat vam zvoni, ker sosedov pes ga lovi. Naša soseda Micka čez okno ga gledi in čaka, ke penzijo dobi. Tam soseda v hiši na verandi patinek stoji, tudi on čaka, ke paket dobi. Zdaj pa gremo mi, ke pošte nam nikoli ne svali, pa fejse nam midi. Evo, to je bila predstavitev poštarov 8. razreda osnovne šole Središče ob Dravi. Zdaj pa se nam predstavlja skupina devetarov osnovne šole Središče ob Dravi z naslovom Ledena brotva. Letos smo imeli srečo z vremenom, Bog nam je dom razlozimo. Gazda Franček pa gospodinja Micika sta pozvala broče na ledeno brotvo. Došla pa je tudi gospa Frana. Kaj takšnega tota mestna frajla še nije videla. Samo zgledne, kaj jo bolj kak brejde zanimajo putari pa muzikoš. Kak so lepe jagode, malo jih je, zato jih morajo broče vse do zodje pobrati. Dekline so pridne, lepo berajo, tu pa tam pa le malo v kraj poglednejo. Te pa in odman za šijakon stoji dedek, ki štenkari, ker vsake jagode teče, ker treba vsako jagodo pobrati. Malo pa ne morajo za Čehi poglednoti, vsak še da si svojega zbrola, ker dežin potli zaplesala. Evo, pa ledeni moštek že teče vlage, se že vidi kadafine, samo ne moga še tako hitro pili. Tak, zdaj pa je cajt za južino, Franček pa Micika sta donesla kruh, pa zabel, pa luk, pa malo mesa s tunke. Fej so mogli šparati, ker ga je nekaj še ostalo za brotvo. Joj, pa kakšno povitico je Micika spekla, take se človeki samo sline pocidijo. Vsi si bodo še malo gute splavili z gazdove pletenke. Pijača se je šparala celih 7 let, od zadnje ledene brotve. Zdaj pa bude na konci, kdaj se najeli, še muzikaš malo mehe raztegno, ker je brakva tako, kak se šika. Samo zgledne, ker je totega muzikaša lejže gledati, kak pa poslušati.
učenci 9. razreda osnovne šole prikazali bratvo, van se že vidi, kaj šolo zaključujete. Vi ste edini prišli tako, kako se spodobi pred komisijo, z južno pa z vinom. Bravo! Evo naša naslednja skupina, pa so najbolj prepoznavni liki fašanskega karnevala, od Ptuja pa vse do Ormoža in seveda središče ob Dravi. To so kurante ali pa korante. Imamo dve razlike. Eni so korante, tisti so z Markovec pa okolice, na Ptuju pa so malo bolj fini, pa so kurante. Take zdaj njega nobene sile, ker smo v središču ob Dravi, imamo tudi male vražičke, vidite, male vragece, ki nas pozdravljajo, na mladih sedsvoji imamo male kurente in velike kurente. Gnes jih je polovica na Viri pri Domžalah, na njihovem fašenke, ostali pa so prišli v središče, tako kot vsako leto. Zdaj nam bodo seveda zaplesali en lepi kurentov ples. Najlepši kurent je tisti, ki ima največ robčekov in od vsake dekline dobi en robček za spomin. In potlej se seveda lahko ponašajo s tem, kjer ima največ oboževal, tisti, ki ima največ robčekov. Evo, to pa je zdaj pravi kurentov ples. En veliki aplauz za skupino ormoških kurentov, za najbolj prepoznavno skupino vseh fašanskih karnevalov, etnografsko masko, ki prihaja z Ptujskega polja. Danes pa so med nami ormoški kurenti in del, druga skupina je v Viru pri Domžalah, kjer se vsako leto udeležijo njihovega fašanskega karnevala. Kurenti po tradiciji odganjajo zimo in letos jim je to večkrat uspelo. Evo, zdaj pa prihaja med nas že 20. skupina, to so poskočni pajeki. Prišli smo v središče, mogoče tu najdemo mir. Vse posod nas samo preganjajo, smo kakor begunci, nikjer nismo zaželjeni. Prosim, ne preganjajte nas, se pletemo mrežo miru, ljubezni in prinašamo srečo. Gospodinje, ki nas preganjajo, zmeraj kričijo v kot, tiščijo nas, da se tam nekaj zopet kobonka. Z metlo švigajo sem in tja, kot da bi bile malo zmešane. Tam nam uničijo naš mali dremež. Če nas preženete še vi, potem bomo morali iti v slovenski parlament, kjer vse spi in kjer bomo lahko v miru spali tudi mi. The itsy bitsy spider climbed up the water spout. Down came the rain and washed the spider out. Out came the sun and dried up all the rain. The itsy bitsy spider climbed up the spout again. Itsy bitsy spider climbed up the stair. Whoosh went the wind and blew him in the air. Out came the sun, no longer did it blow. The itsy bitsy spider
Veliki aplauz za spider skupino climbed up preskočnih the chimney. pajekov, skupina številka 20. Boki na bodmih ste videli, kako ima ta gazdarica poko za pajeke klati. Zdaj pa pride že 21. skupina po vrsti, to so pehte. Smo pehte z prelepega koga, sobom pa imamo tudi, kako vidite, bedanca, kekeca, mojco, rožleta in brincla vozeke. Lik pehte vsi dobro poznate slovenske ljudske pripovedi. Smo zeliščarke, ki nabirajo zelišča, pa varimo zdravilne zvarke. Samo kaznote, mi smo letos pogruntali, s čim se da lepo zaslužiti. Po naših goricah smo na skrivaj posadili rastlino za novo biološko zdravilo, ki se reče konoplja. Pri nas je že vse legalno. Vi samo pridite do nas, vse iz smole za podzob dobite. Če pa še ne veste, pa vseeno pridite, pa si z nami en joint pokadite. Dobra vola je najbola, pravijo pehte s koga. Vesele pismi poje, gre po svetu lakinu. Čemu kdo nastavi zanko, ga užene v koziru. Jaz pa pojdem za seljo, dobro voljo pri ljudih. V eni roki nosim sonce, v drugi roki zlati sneg. Bistri foto, hitri veter, bile zvezde vrvara. Vidite, Mojca je že spreglednula z novimi zeliščnimi zvarki s koga. Tega širnega sveta, jaz pa pojdem in zasejem. Če te šlo tak naprej, kak gre v Sloveniji, temu resem po goricah na mesto Trsja imeli posajene zvarke, ki bomo si lajšali naše tegobe. Veliki aplauz za pehte s koga. Evo med nami pa že 22. skupina po vrsti od 183, ki gneš čakajo na karneval v središče. To so kure s koga. Kogovske kure, ki so gnes na fašensko soboto prišle sem in se vse poprek parijo, take bodo imeli potli puno malih picekov. Tote bodo modli te hitro in fej strasti, ka mi na kogi nucamo največ mesa za bratvo, za vlonec dijati. Samo vete, ker se gneš idem v naši državi bojijo vsi ponovnega pojava ptičje gripe. To pa itak nije nič čudnega. Država je že dolgo brez pravega vodstva, pa ljudi, ki bi lahko kaj spremenili, oziroma po kogovsko, ki bi imeli jajca. Mi na kogi pa jih imamo. Zato pridite k nam, pa boste videli, kaj je vse lepo pa prav. Mi se ptičje gripe ne bojimo, izvajamo vse preventivne ukrepe, kakor nam jih narekuje država. No, saj v glavnem smo zaprte, stikov z drugimi nemamo, parimo pa se pod strogim nadzorom edino gnes na fašensko soboto, lečemo od kokota do kokota, take se perje frči okoli. Gnes smo tudi izjemoma dobili izhod s koga, priti v središče, ker se malo sprehodimo po vaših srediških ulicah, pa pokažemo vso svojo lepoto. Obvezno pa, ker se moramo večkrat popolnoma razkužiti, od vuni pa od notri, pa ker slučajno tu pri vas ne dobimo kakšne ptičje gripe. Naj živijo tisti z jajci. Drugo uro toče višvic, smo perji sacini. Čujemo bijam kril, ali jajce neče vrti. Drugo uro toče visa sa glovi i vodi. To može čist veriti, ali jajce neće priti. Te pa najednom sropoče, plasne ti izriti vroče. Viški zvuči mogi vrat, kako da. Cele kurjak zajeje. Zdaj pa so pred nami že člani kulturno-umetniškega društva Seljačka sloga iz Nedelišča, torej iz naše sosednje Republike Hrvaške. Oni se bodo predstavili sami, predstavljajo pa skupino Cekari.
Dobar dan, dragi gledatelji i dragi susjedi i prijatelji. Mi smo vam cekari iz Kulturno-umjetničke udruge Seljačke sloge iz Nedelišća. Početkom 20. stoljeća naše žene su iz Mađarske u Međimurje donijele tehniku pletenja cekara kojima su naše žene zarađivale za kruh, a unatrag par godina udruge i članice iz naše udruge su naučile plesti odjeću, škrlake, haljinice s kojima se vrlo rado predstavljamo po svim fašničkim povorkama, a ovo što plešu pingvinov ples da otjeraju zimu i da nam bude bolje. Živjeli i sretno! Evo ste vidjeli, tak se predstavio naši prijatelji. Oni su naši prijatelji. Ste čuli kaj su povedali, vam moram vse prevajati, ali samo na kratko povem. Prišli so z Mađarske, vsi vi pa ste cekari. Zdaj pa pride ena jako pomembna skupina konjeniškega društva Središče ob Dravi, skupina Washington. Iz daljnega zahoda preko oceana iz Bele hiše smo prispeli v vašo prelepo občino Središče ob Dravi, v rodno domovino moje starlete Meri, da z gospodom Jurijem uveljaviva novo strategijo izgona migrantov. Z vsem zaupanjem do moje brihtne in pametne hčerke Ivanke ga pooblaščam za vodjo izvedbe ukrepov izgona. Begunce bomo izgnali iz naše lepe občine. Zaradi finančne krize smo v zid prinesli kar sabo, ter s seboj pripeljali konjenike, ker je limuzina pač preveč draga. Samo za vas, tokrat, vidi človeštva, se zgodil velik trenutek, samo za vas. Središče Drave smo pripeljali predsednika Združenih držav, Donalda Trumpa, Evo, Trump je med nami, pogledajte, pa Melanijo ima poleg, pa to je neverjetno, dragi ljudje, kaj se lahko v Središči privoščijo. Good day tudi van. To pa je tiskovna predstavnica Bele hiše. Hvala lepa, ker me poznate. Samo malo, prosim, poročevalka danes, tokrat za vas. Tadeja Lampret iz Washingtona. Z Washingtona je prišla direktno med nas, uradna poročevalka, najlepša hvala. Ne smo si mislili, ker bomo imeli gnes takšno veliko čast. Hvala vam lepa, lepa mi bote, pozdravljeni. Evo, zdaj pa so med nami že čebelari. Dober den, pravijo. Po dolgih letih smo opet van mladinsko društvo Obrež prišli, ker bi vaš lepi fašenk polepšali. Čebelarstvo je pri nas fejst razvito in ker se med fejst zdrava stvar, smo se odločili, ker malo popitamo babice pa dedeke, kak sploh tota domača obrt zgledne. Oni pa so nam to razložili tak. Najprej se vse skup začne s čebelami, ali kak in mi z ove strani občine rečemo čmelami. One pridejo do vsake rožice, pa pridno naberajo vse, kaj je za med treba. To, kaj so nabrale, pa nesejo do čebeljoka. Te pa smo na vrsti pridni čebelari, ki satnice vzememo s panjo in šledračem pridelamo najboljši med. Edini problem poleg totega dela je z medvedom, ki, kak vidite, nam toti med sproti krodne. Z totega meda, ki ostane, pa se dela tak vse, kaj se da kupiti v naši štacuni, za deda je to ponavadi najboljša medica, ker pa glih ne pije rad, takšnih pa je malo, si lahko vzeme en domači babičin medajok. To pa je tudi vse, kaj vam mi mladina lahko povemo o tem. Upamo, ker ste se kaj novega navučili, ker znate, kak rečejo, na mladih svet stoji. Evo, to so mladi čebelari iz Obreža. Poglejte, kako so tudi čebele pridne. Ena se je v pan zaletela, pa ima čelado na glavi. Je zgubila zadnjič orientacijo, ker je preveč enega trota gledala. Vidite, kak šlejdrači šlajdrajo. Lepo delate, Bog in Bog me.
Zdaj sem jaz videl, prostite, dragi naši obiskovalci, tota s čelado na glavi, to je nič mela, to je matica. Jaz sem mislil, ker se je v kakšni pan zaletela, to je glavna čebela matica. Evo šlajdrači že grejo, za imi tudi bodo lepo pospravljali marjetice, ja, zdaj pa pride naslednja skupina, to pa so obrški hipije. Pogledajte zdaj štacuna, vse kaj imajo v štacuni si lahko pogledajte. Jaz sem mislil, ker je to že druga skupina, pa še stalno ista. Zdaj ste videli, kaj morate piti, to vam lahko pokaže toti človek na traktori, če pijete medico, pogledajte, kak ste lepi mladi. Vidite? Evo, potujoča trgovina vse dela. Lepo kurite, lepo. Evo, zdaj pa že grejo obrški hipiji. Smo obrški hipiji, otroci cvetja in petja iz Jojšja, z ulice seksa in glasbe. Naša bohemska življenja niso niti senca sodobnega kapitalističnega trpleja. Nismo rojeni za trpleje in težave, ampak bolj za kajeje dobro zvite trave. Vojni grozoti nasprotujemo in se za mir na zemlji potegujemo. Pravijo, ker smo malo čudni, pa je nikdar čisto budni. Pa temo ne je vete tak. Smo čisto navadna družba, ki smo si vzeli cajt in si vsi vkup vrnili v cajte Beatlov. Včasih smo v tranci, včasih opet drugič Slover Power opisule, to pa je slogan, ki nam dobro volo narekuvle. Woodstock je bil naš višek festivala miru, muzike in ljubezni. Če glih je ne bilo junakov, ki bi bili čista trezni. Pri nas je njega črno-belih otenkov, vse je živo, pisano igrivo, včasih pa tudi sivo. No, vojne, pa ne penezi, brez toga vse ne gre. Lahko pa si hipi, lahko si car. Zato se veselite z nami, pozabite, kaj je zjutra in živite za gnez. Vaši Jojšovčani, obrški hipiji. Oni se imajo radi, igrajo, vidite, širijo samo ljubezen. Kažejo si nek še veje, to je vendo zato, ker bi bili zmagovalci, vejo kak Viktor. A, zdaj domalo še, jaz ne smem gaditi, ker so na službi ležnosti. Dragica pa bo potegnula. Dragica pa bo predsednica društva, ona pa lahko, kad ima zlati cajt. Enkrat, Dragica, potegnite, no. Malo bo, kaj te ne bi. Potegnite, Dragica, enkrat, se vas ne da zahlipnulo. Evo, tak se dela promocija, ste videli? Bravo, obrški hipiji. Dišeči fini tobak je. Dragica, da pote še enkrat potegnula za prikolico jo prineste. Kaj za ljudje, vi mislite, se samo režete ali da mislite tudi kaj ploskati, kaj stoji? Za teko, kaj ste dali za vstopnino, Bog in Bog mu rekel, da zjutraj ploskate. Obrški hipiji grejo naprej. Lepo in je. Bravo. Ki so tisti zlati cajti, bi lahko rekli. Zdaj pa med nas prihajajo že šalovski dimnikari. Šalovski dimnikari s svojimi roli. Državne koncesije. Država je koncesije za dimnika ukinile in je licence veljavo spustila. Zato smo se v Šalovcih odločili in svoje dimnikarsko podjetje ustanovili. Da v konkurenčni boj smo se lahko podali, smo vse iz sebe dali in sredstva za nabavo orodja prigarali. Dimnike čistimo res odliko, čeprav jih je po obrži veliko. Iz njih sesaja in pepel kar kadi, a komu mar naš sesalec vse razkadi. Tudi mi polni saj in pepela smo, kar iz naših izpuhov razvidno bo. Tudi maska našega dimnika gledi, tako da stranka kar ostrmi. Lestve, metle, omela, krtače, 4 presne deteljice, pika polonice, vse mi nosimo, ter gumbe zlate zavrtimo, ter srečo vam vsem želimo. To so šalovski dimnikari. Da pojde z mano na krone in na glad, da ljubjem, da je vedno mi govori. Za me je edini si, če boš me vzela, ker stala se boš, nikoli spala, boš vedno prala, a ona odmima, da niči. Čeprav sem dimnikar,
Možete lepo. Zdaj, če kjer ženske z publike ne potegnete, izstrelno priliko, da vam dime kar izpulce rol. Nekaj so zelo zadeli za delo. To so pravi dimnikari. Ali če že pripomadali, moramo snemajo, ker bi se potem poznali. Da bi ljudje pucali. Pališ dogodini, nad mestom se gradi. Pripravim si opremo, saj že vem, kaj zdaj sledi. Spet tista zgodba, same punce kličejo. Želijo si, da jih obiščem, da jih bo toplo. I utica sam, padają dni. Konče mi ga povolite, reče še malo zopeti, okoli znatite. Kje se mi treba prepucati malo proli? Od dimnika čekne urobi. Jaj, vsake dimnika. Na striti stoji, vsaka gumek zavrti. Mu sreće zaželi, mimo spremeni umaj. Umaj začeo taj, dobro vita moje dimniku je raj. Nedojnik sveti oči, na striti stoji. Zakazaj si leželi, na selu ne zadri. On ima poseboj čar, i u pjesni je voda. Lahko je samo on moj črni dimnikar. To mi je zdaj rozliče. Samo mašte, bodo rekli na bolje. Evo, to so šalovski dimnikari. Zelo lepo ste nam predstavili dimnikarsko vrt. Zelo lepo. Jaz mislim, da do vaši roli v Šalovcih vsi vlekli, ker zdaj ste to te ljuke prepucali, bog in ne bog me, še tam, ki je bilo vse zaphano. Edino muzikanta sta bolj za okras, a zdaj to Vija začela igrati. En vek je prav še za šalovske muzikante. Oni tudi živo igrajo, kaj ne te misli. Lepo se vam kadi, dobro vam vleče. Danes imamo v središču jako lepi fašonski karneval, ogromno lepih nastopajočih skupin, ljudje zdaj nikaj ne hote, prosim vas lepo, ne smo še konec. Zdaj smo niti na polovico še ne prišli. Zadnja skupina, ki se predstavlja, ima naslov firma 3D. Deratizacija, dezinfekcija in dezinsekcija. Odvoza greznic smo se s pridobitvijo čistilne znebili, zato pa smo na populaciji podgan pridobili. Da bi se jih v doglednem času znebili, smo na pomoč ekipo 3D povabili. Sedaj se borijo in ne popustijo. Na terenu še kakšno uš, ščurka, bolho ter pica izla usmrtijo. Nič ne čakajo, nič se ne bojijo. Samo na našo ljubo občino te nadloge osvobodijo. Če se praskaš, spodaj, zgore, vse povsod, uš prišla je na pohod. Ne oklevaj, ne mencaj, brž se v našo mobilno ordinacijo podaj. Da ne peče, ne srbi, naš doktor Zdravič poskrbi. Saj vso nadlogo z glista vred nežno umori. Nekda so nas učili, kjer nema rad živine, nema rad družine. Mi pa imamo radi živino, pa tudi družino. Samo štakor naj zapusti našo imovino. Še naprej bi radi dobro jeli, štakorov pa pri hižah ne bi imeli. Če se vam kera od totih nevšečnosti zgodi, pozovte pa pridemo mi. Hižo vam prezračimo, role pokrtačimo, lukje vse zadelamo, gazda pa obdelamo. Podgani vrat zavijemo, žganico gliste zalijemo, picajzle odplaknemo, hčurke pa nekam drugam potaknemo. Da nas gripa ne dobi, antigripin pijemo vsi, pa glistomor se pri nas tudi dobi. Da vas preveč panika ne lovi, vsak svojo dozo dobi. Bote brez skrbi, za vse, kaj se vam pri hiži vzredi, naša 3D ekipa poskrbi. Obrški gasilci in folkloristi vam želijo, ker bi vsi bili zdravi in varnem domi prebivali. Deratizacija, dezinfekcija in dezinsekcija. 3D. Evo, drage obiskovalke, spoštovani obiskovalci, zdaj pa se lepo vsi preselite v Sokolano. To je bil fašenk po Središko v ne vem kjeri izvedbi že.
V glavnem, v središči v Sokolane bodo razglasitev rezultatov čez točno pol ure. Take ste vsi tam, ki potlej se začne veliki ples, spustno zabavo, tiste, kjer ste gne še ne maškare, pa boste do večera ziher, ker tam imajo tudi neke pijače, ki je zdaj tu niste dobili. Ostanite nam zdravi, srečni, no veseli, pa bomo se drugo leto opet tu na Fašenki vsi radi imeli. I got my first real